Hvala, gospod predsednik. Drage članice, dragi člani, prav lep pozdrav in dobrodošli na tem tokrat drugačnem območnem srečanju. Priznati moram, da prvi stik direkcije s članstvom sem si ga predstavljala v običajni obliki, ampak tudi mi se moramo prilagoditi izrednim razmeram COVID-a. Prepričana sem, da bomo kljub temu uspeli posredovati na učinkovit način naše sporočilo. Direkcija je nastopila svojo funkcijo avgusta lani. V tem sestavu smo sodelovali že prej, čeprav v različnih vlogah, tako da lahko rečem, da je rezultat bilance 2019 in dosežkov lanskega leta, ki so nadaljevali v prvem tromesečju letošnjega leta, sad organiziranega dela in izbir zadnjih 12 oziroma 18 mesecev. Predno začneva s sodelavcem Dejanom obrazložitev rezultatov poslovnega leta, dovolite mi, da na hitro omenim dejstva, ki so poleg nove direkcije še posebno zaznamovala preteklo leto in zahtevala velik reorganizacijski napor. Velja zagotovo omeniti ustanovitev bančne skupine Kasa Centrale Banka, kateri se je ZKB pridružila. Začetek poslovanja bančne skupine s 1. januarjem 2019 predstavlja velik preobrat za zadružno bančništvo. V teku leta je bilo sprejetih skoraj 60 pravilnikov in politik. Sprejem in izvajanje navedene ureditve sta zahtevala prilagajanja in spremembe operativne strukture in uvajanje novih delovnih metod. Drugi dejavnik, ki je pomembno vplival na omenjeno strukturo, je bila predčasna upokojitev 12 zaposlenih in redna upokojitev 2 zaposlenih. Tako da je število sodelavcev v poslovnem letu se zmanjšalo za 12%. Odhod 14 zaposlenih je bil samo deloma nadomeščen s 3 novimi. Reorganizacija je terjala tesno sodelovanje in povezovanje med najodgovornejšimi profili znotraj organizacijskega ustroja. Spoštovane članice, spoštovani člani, prav lep pozdrav tudi z moje strani. Preidemo k rezultatom poslovanja, ki smo jih beležili v letu 2019. Najprej bomo pregledali trend razvoja naše operativne vsote, to se pravi posojil strankam in vlog, dinamika katerih se odraža pri ekonomskih rezultatih poslovanja. Začnemo torej s posojili strankam in to z zdravimi posojili. Vsota zdravih posojil je v letu 2019 porasla za 36,5 milijonov, kar pomeni porastek za 12,5% v primerjavi z vsoto beleženo ob koncu leta 2018. Povišanje je rezultat novo izdanih posojil. Teh smo med letom 2019 podelili za 79,2 milijonov, kar pomeni za 61% več v primerjavi z izdanimi v letu 2018. Povprečni znesek novo podeljenih posojil znaša 97 tisoč evrov, to se pravi, da je tveganje za koncentracijo pri tem precej nizko. Povečanje posojil je rezultat dosledne monitoraže razvoja komercialne mreže. Začeli smo uvajati večji nadzor nad poslovanjem, kar je omogočilo doseganje zahtevnejših ciljev. Istočasno se je začelo usposabljanje sodelavcev za učinkovitejši razvoj poslovanja s podjetji. Tudi letos nadaljujemo z usposabljanjem. Poleg zdravih kreditov moramo omeniti tudi nedonosne terjatve oziroma slaba posojila. Glede teh smo med letom beležili podoben trend kot v zadnjih poslovnih letih, kot je razvidno iz te diapozitive, ki ponazarja trend zadnjih 2 let. Tudi tekom leta 2019 se je vsota teh zmanjšala in to za 4,8 milijonov. Rezultat je sad strogega izvajanja načel in izkušenj, ki jih je ZKB razvila v zadnjih 4 letih. Upravljanje kreditnega portfelja in še posebno narednih kreditov je postalo strateško organizirano delo, ki v letih se je nedvomno brestovalo, kot prikazujejo številke. V primerjavi z ostalimi bankami je podatek ZKB boljši.
Glede tega argumenta izpostavljam, da tekoče leto predstavlja veliko neznanko. Ne vemo še, katere posledice bo pandemija povzročila in kako dolge. Do tega trenutka lahko potrdimo, da je slabšanje kreditov pod nadzorom. Banka je v zadnjih 2,5 mesecih obdelala preko 700 kreditnih prošenj vezanih na COVID in nadaljuje v tej smeri. Kot rezultat dinamik vezanih bodisi na porast zdravih kreditov, kot na zniževanje nedonosnih terjatev, beležimo postopno izboljšanje kazatelja NPL ratio. To se pravi razmerja med nedonosnimi terjatvami in skupnimi krediti. Pri tem je seveda glavni cilj zniževanje tega razmerja. Kot je razvidno iz te diapozitive, je trend izboljšanja v obdobju zadnjih 2 let konstanten. Na dan 31. decembra 2019 smo dosegli razmerje 8,49%, ob koncu leta 2018 je to razmerje znašalo 10,45%. Nadaljujemo s pregledom trenda vlog, začenši s skupnimi vlogami. Tudi pri skupnih vlogah beležimo pozitiven predznak rasti, in sicer porast za 33,2 milijonov. To se pravi, kot ponazarja ta graf, plus 5,3% porastka v primerjavi z letom 2018. Med skupnimi vlogami so neposredne vloge porasle za 3,5 milijonov, kar v odstotkih pomeni rast 1%. Med posrednimi vlogami pa so porasle predvsem investicije v razne sklade ter investicije v zavarovalniški sektor in to za 26,5 milijonov, kar pomeni porast za 25% v primerjavi z vsoto beleženo ob koncu leta 2018. Na tak način smo omogočali strankam, da del svojih prihrankov investirajo v produkte, ki so bolj dobičkonosni. Za banko pa je to pomenilo zvišanje provizij oziroma komisij od svetovanja. Porast vsote vlog je odraz spodbujanja obstoječih strank v dodatne investicije ter razvoja novih strank. Tudi ta porastek je sad učinkovitejšega svetovanja ter usposabljanja poslovne mreže. Če upoštevamo sedaj dinamiko celotne operativne mase, to se pravi skupno posojil in vlog, beležimo ob koncu leta 2019 povišanje te za 67 milijonov v primerjavi z vsoto beleženo ob koncu leta 2018. Operativna vsota je tako na dan 31. decembra 2019 presegla 1 milijardo evrov. Ta diapozitiva ponazarja trend operativne vsote od konca leta 2015 do konca leta 2019. Podatki pred oktobrom 2017, to se pravi pred spojitvijo med Zadružno Kraško banko in Zadružno banko Doberdob in Sovodnje, so navedeni kot vsota obeh bank. Nadaljujemo s pregledom rezultatov ekonomske narave in sicer z izkazom poslovnega izida. Pri tem bomo obravnavali glavne postavke, za pojasnila ter dodatna vprašanja smo seveda na razpolago na koncu srečanja. Začnimo s poslovnimi maržami. Marža od obresti je nižja za 42 000 evrov v primerjavi z letom 2018. Čeprav je bil trend posojil pozitiven, je porastek le delno vplival na marže v letu 2019. Pozitiven ekonomski efekt porastka je viden šele z letošnjim letom, to se pravi od januarja 2020 dalje. Marža od komisij se je povišala za 303 000 evrov kot efekt porastka investicij v razne sklade in zavarovalne produkte, povečanega števila plačilnih kartic ter porastka transakcijskih računov. Dobiček od prodaje finančnih sredstev je nižji za 182 000 evrov v primerjavi z lanskim, ker smo pač izbrali bolj konservativno politiko,
s ciljem, da ohranimo vrednost portfelja in kuponskega donosa za naslednja poslovna leta. Posredniška marža pa se je skupno povišala za 80 tisoč evrov v primerjavi z maržo beleženo ob koncu leta 2018. Postavka popravki čiste vrednosti za kreditno tveganje izkazuje negativno vrednost v višini 879 tisoč evrov. Leta 2018 je ista postavka beležila pozitivno vrednost v višini 1.744.000 evrov. 31. decembra 2018 je navedena postavka vključevala razliko med končno in začetno ceno osvojitve slabih kreditov v operaciji NPL7. Novih slabitev je bilo preko 2 milijona, prihodki od izterjave slabih kreditov pa preko 1.100.000. Negativna vrednost postavke odraža zvišanje stopnje pokritosti nedonosnih terjatev, katera se je v letu 2019 povišala na preko 50%. 31. decembra 2018 je znašala 46%. Preidemo k operativnim stroškom. Skupni operativni stroški beležijo prihranek v višini 1.470.000 evrov. Se pravi, zmanjšanje za 10% v primerjavi z letom 2018. Skupni prihranek je posledica bodisi prihrankov beleženih pri stroških dela, kot pri ostalih administrativnih stroških. Prihranek pri stroških dela je vezan na rezervacije, izvedene za predčasne upokojitve. V letu 2018 je bila beležena rezervacija v višini 1.975.000 evrov, v letu 2019 pa je rezervacija za ta namen znašala 267.000 evrov. Od te razlike izhaja prihranek. Reorganizacija strukture je dala povod za predčasne upokojitve. Potrebna je bila pomladitev osebja in investicija v prihodnost mladih kadrov. Številne upokojitve bodo po eni strani znižale strošek osebja, po drugi omogočile banki nadaljni razvoj v sodobnejše poslovanje. Prihranek pri ostalih administrativnih stroških pa je posledica izboljšanja pogojev cen, ki jih nudijo razni dobavitelji, ter nižjih stroškov pri upravljanju nerednih kreditov. In pridemo tako do končnega dobička. Končni dobiček znaša 1.053.471 evrov in 47 centov. Kapital znaša 47.886.717 evrov, ter na koncu še kapitalska ustreznost, to se pravi CET1, se je povišal na 18,9%. Temu dodajam, da je rezultat bilance oziroma višina dobička le en podatek poslovanja, ki ga je treba oceniti skladno s celo vrsto drugih kazateljev in rezultatov. Znotraj naše bančne skupine vsaka banka mora odgovarjati bonitetnemu modelu risk-based. Ravno na teh indeksih se je ZKB v lanskem letu izboljšala in trend izboljšanja nadaljevala v prvem tromesečju tekočega leta. Na tej projekciji lahko vidimo dosežene rezultate v letu 2019. Šibka točka so še vedno krediti na kratek rok, ki pa predstavljajo dolgoročen cilj vezan na usposabljanje kadrov. Sestavljen je bil plan usposabljanja, ki ga postopoma izvajamo. Glavna kritičnost banke je bila visok cost income, kar pomeni razmerje med operativnimi stroški in posredniško maržo. Pristop direkcije je bil v prvi vrsti okrepitev in višanje produktivnosti celotne strukture in istočasno izvajati politiko znižanja stroškov. Nekateri ukrepi, ki smo jih izvajali, učinkujejo na krajši rok, nekateri na daljši. Tako da je proces izboljšanja tega kazatelja še v teku. Čeprav je že v prvem tromesečju letošnjega leta izkazal izredno dober rezultat.
V razmahu enega leta se je ta kazatelj izboljšal oziroma znižal za 20%. Leto 2019 je zaznamoval tudi pospešek v smeri digitalizacije. Naša spletna stran je bila v celoti prenovljena sodobnim in privlačnim vmesnikom, ki se samodejno prilagaja osebnemu računalniku, tabličnemu računalniku in pametnemu telefonu. Razširili smo projekt EasyBanka, odprli smo novo podružnico v Sesljanu in uvedli samopostrežna območja v podružnici v Ponkah, v Domju in v ulici San Spiridione. Podatki o uporabi in povratne informacije, ki jih izbiramo pri komitentih, se nenehno izboljšujejo in nam utrjujejo prepričanje, da nadaljujemo s tem projektom. Še posebno v času, ki ga doživljamo, se je izbira banke izkazala za pravilno. COVID-19 je skoraj iz dneva v dan popolnoma spreobrnil način poslovanja. Glavna skrb je bila ohraniti operativno kontinuiteto ter zajamčiti zdravje naših uslužbencev. S povečanjem uporabe tehnologije smo usposobili večino zaposlenih za delo na daljavo, skrajšali urnik podružnic in uvedli zmenjavo uslužbencev tam, kjer je bila potrebna fizična prisotnost. Spoznanje, da banka lahko posluje tudi v taki obliki, je dalo povod za preučitev dodatnih organizacijskih sprememb. Tudi stranke so se pozitivno odzvale pandemiji z večjo uporabo alternativnih sistemov bančnih uslug. Naraslo je število kartic, pogodb in bank, beležili smo poraste tekočih računov. S tem v zvezi so se izrazili člani podjetniki skupine ZKB Mladi. Dobar večer vsem, ime mi je Erik Maljan, po poklicu sem slušni tehnik, diplomiral sem v Trevizu. Kot študent sem že s prvim letom se približal v tem mojem delovnem svetu, saj sem opravil veliko ur prakse. Predtem pa sem leto delovnih izkušenj opravil v Angliji, drugače pa vsekakor pomagal doma v družinske aktivnosti na občinah. Pred kratkim pa sem sprejel ponudbo za postati vodja slušnega centra in to sicer v Trstu v Via Genova 12. Glede bančne digitalizacije v zvezi s plačili, dviganjem denarja, poleg denarja bi rad povedal, da sem do pred nekaj leti vse to napravil preko banke in sicer tako, da sem fizično moral v banko, ker tam naredil vse te storitve. To sem delal zaradi moje neizkušenosti glede upravljanja denarja in zaradi tako nerazvitim spletnim portalom, ki pa dan danes dovolijo različne bančne storitve, kot bi lahko bil plačilo, nakaz preko telefončka ali pa s kompjuterjem. Trenutno pa sem zelo zadovoljen z aplikacijo, ki ima na telefončku, katero večkrat uporabljam in ki omogoča narediti več stvari v zvezi s plačili, brez da bi moral fizično v banko. Rad logično pa bi povedal, da je konsulenca s strani banke izredno pomembna, saj je veliko oseb, predvsem starejših, ki te določene storitve ne vedo, kako opraviti. Menim, da bi morala v teh slučajih banka izučiti preko kakšnih krajših tečajev osebi, ki niso zelo izkušene s takšnim modernim bančništvom. Trenutno tudi situacija glede koronavirusa pripelja do tega, da je več oseb uporabilo splet kot portal teh bančnih storitev. Lahko bi rekel, da smo mi tudi generacija, ki je imela možnost opravljati s telefončkim in drugimi tehnološkimi inštrumenti že od mladih let in vemo za to, kako upravljati z njimi. Mislim, da smo tudi mi generacija, ki skozi teče zaradi tega hitrega globalnega napredovanja in imamo za tudi manj časa na razpolago in menim, da v teh primerih je tehnologija pripomogla pri prikrajšanju časa za določene storitve, kot je lahko, kot sem prej povedal, enostavno plačilo ali pa polog denarja preko ATM-ja. Vse to kaže, da bo tudi v prihodnosti vedno več te digitalizacije bančnih storitev, a meni, da je človek, človeški odnos med osebo, ki ponuja določen servis in stranko, še vedno na prvem mestu. Tega se vedno tudi več zavedam na mojem delu, ker je odnos med mano in pacientom zelo važen in gotovo bolj kompleksen kot avtomatične operacije. Dobar dan vsem, imam je Robert Devetak, imam 28 let, doma z Goriškega oziroma z vrha Svetega Mihajla. Zaključil sem triletno diplomo v ekonomiji in dvoletno magistralo v podjetniških vedah v Trstu. Od augusta se vglavnom ukvarjam z novim projektom in sicer upravljam firmo, ki se ukvarja s carinjenjem in različnimi carinskimi dokumentacijami.
Bodi se zasebne kot za delovne obveznosti, v glavnem uporabljam home banking, kar je za me bistvene važnosti in je zato pomembno, da se s tem čim več da upravljati in da je čim bolj učinkovit. Za operacije, ki ni mogoče izvršiti preko tega, grem fizično na banko ali komuniciram preko maila ali telefona. Si predstavljam komunicirano je vedno bolj informatizirano. Zanimivo bi bilo, na primer, da bi podpis raznih dokumentacij lahko potekal preko računalnika, s tem, da bi se uporabili LPEK in digitalni podpis, brez da bi bilo potrebno vsakič stopiti fizično v banko. Prednosti informatizacije smo lahko dobro sedaj opazili v tem času COVID-19 in ko se naravno moramo čim več izogibati fizičnemu stiku. Dobar večer vsem, ime mi je Riko Elegisa. Po poklicu sem arhitekt in imam svoje samostojno podjetje. Delujem pretežno na Tržaškem ter v okolici. Kot večina mladih uporabljam spletni portal banke, kateri nudi različne bančne operacije. V času epidemije in smart workinga sem se večkrat posluževal teh aplikacij, saj te aplikacije so zelo enostavne in intuitivne. Uporabljam jih pretežno na delu za nakazila, za kontrolo bančnega računa ter kartic. Mislim, da človeški odnosi so zelo važni, ampak smer digitalizacije za vse te preproste bančne posege deluje zelo dobro in lahko optimizira prosti ali pa tudi delovni čas. Pravkar smo poslušali primere, ki nam potrjujejo, da je smer digitalizacije prava in da je vredno z njo nadaljevati. Hvala za pozornost in predajam besedo predsedniku.